A jaz tle spet kakšno foro. Ah, de, no. Ja, ne morem se tle drsati. Ni opcije, lej. Ni. Tle, zadnjič je šlo v let, danes pa ne gre. Živjo. Lepo pozdravljeni v novi epizodi V kuhinji z Moniko. Danes gostim eno prav posebno gostjo in sicer našo ambasadorko, vaditeljico, osebno trenerko, bivšo Miss Slovenije, skratka osebo mnogih talentov, Nives Orešnik. Nives, dobrodošla. Živjo. Nives, kako si? V redu. Ej, ful hvala, da si me povabila. Z veseljem. Me pa ful zanima, kaj bomo danes pripravljale. Najprej mi povej, kaj je tvoj najljubši zajtrk? Moj najljubši zajtrk je zagotovo nekaj sadnega, ker obožujem sadje. Potem pa sadje včasih zmešam s kosmiči, včasih si pripravim kako kašo, čija semena. Odvisno, kaj je pri roki, pa kako sem razpoložena. Super. Veš, kaj sem jaz prišla do ene ideje? Mi dve bi lahko naredili en super, hiter, zdrav čija puding. A si za? Odlično. Mislim, da bo to super uravnovešen obrok. Tako. Zaradi tega, ker bomo z sadjem vnesli nekaj vlaknin. Tako. Ščija se meni nekaj beljakovin. A imaš arašidovo maslo? Imam. No, potem lahko še to dodamo, pa skombiniramo en tak polnovreden zajtrk ali pa malico. Za puding bove potrebovale gosto riževo mleko v prahu, ki ga bove predhodno potem zmešale. Valjda čija semena, ne? Dodale oziroma sladkale bove z agavinim siropom, po vrhu bove pa dodale v bistvu sadje, malo arašidovega masla, ki ga ima v tem spredi. O, super. Pa tele kakavna zrna. Odlično. Peva na dela. Najprej predhodno pripravimo rižev napitek v prahu. V 2 decilitra vode raztopimo 2 veliki žlici riževega mleka v prahu. Temu dodamo 3 do 4 velike žlice čija semen in dobro premešamo. Pustimo stati dobrih 15 do 20 minut, da čije semena lepo nabreknejo in tvorijo želatinasto strukturo. Medtem pripravimo sadni pire iz poljubnega sadja. Zložimo ga na dnu kozarca, nanj prenesemo že pripravljen čija puding, ki je počival v hladilniku in poljubno okrasimo. Mi smo dodali sveže narezeno sadje, žličko arašidovega masla, seveda lahko tudi več, in kakavova zrna. Evo, Nives! Najni čija puding je končan. Jaz mislim, da ga mi da zdaj morava sam še probati. O, odlično, to je moj najljubši del. Evo, žlička. Hvala. Top. Kako je pa to dobro? Nives, v nadaljevanju bova pripravili tvoj najljubši obrok. Ja, moj najljubši obrok so pisane bovle iz različnih sestavin, z ogromno zelenjave, z vitamini. In pa vidim, da si že pripravila nekaj izdelkov, ki bomo uporabili. Naredile bove tajsko bovlo. Jaz sem se v bistvu tako zamislila, no. Uporabile bove nekaj naših sestavin, se pravi Nature's Finest čičerika, himalajska sol. Noter v samo skledo bove dale pokuhan brokoli cvetačo, pečen sladki krompir, narezano rdečo zelje, potem kvinojo. Za omako bove pa naredile v bistvu tako svežo, no, z limete, sojine omake in arašidovega masla. Sliši se odlično. Peva na dela. Najprej narežemo zelenjavo, brokoli in cvetačo v našem primeru, ter vse skupaj pokuhamo 15 minut. Skuhamo tudi kvinojo, približno eno majhno skodelico v razmerju z 2 skodelicama vode. Medtem, ko se zelenjava in kvinoja kuhata, ulupimo in narežemo sladki krompir, ga začinimo s himalajsko soljo in olivnim oljem ter pečemo v predogreti pečici nekje 25 minut na 220 stopinj. Narežemo tudi sveže rdeče zelje na čim bolj tanke rezine. Manjka nam samo še omaka. Za omako potrebujemo 3 velike žlice arašidovega masla, seveda navadnega, 3 velike žlice vode, 2 velike žlici sojine omake, 1 žlička agavinega sirupa ter sok limete. Vse skupaj lepo premešamo, da se sestavine povežejo. Ko sta zelenjava in kvinoja kuhani, sladki krompir pa popečen, lahko našo tajsko bovlo samo še sestavimo in poskusimo. Evo, Nives, najna bovla je ready. Super. Jaz predlagam, da to midve zdaj probava.
Moje je ful dobro. Zgleda odlično. Pa bo je pa povedala, ne? Dobre tek. Je dober tek. Sploh ne vem, kje naj začnem, koliko je tega. Hvala, Nives, ker si bila danes moja gostja. Hvala, Monika, za povabilo. Jaz z veseljem. Hvala lepa, ker nas spremljate. Vse naše recepte najdete tudi na našem blogu. Tako da hvala in dober tek.